Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Nov Facebook pogovor je pred nami, z velikim veseljem v naši in vaši družbi pozdravljam športnega psihologa Mateja Tušaka. Matej, lep pozdrav. Dobar dan. Že dolgo se poznava, tako da se bo otikala. Morda za začetek, mislim, da si nekje zapisal, da je šport najprej vzgojno sredstvo, potem pa se razvija naprej v profesionalni šport, da tako izračeva z neko definicijo športa. Ja, funkcije športa, pravzaprav šport ima veliko pojavnih oblik, ne, in mi smo nekako najbolj zagreti za tisto tekmovalno različico športa, ki je najbolj atraktivna, seveda, ne, ampak sama funkcija športa je pa najprej vzgojna, ne. Zavedati se moramo, da se športom ukvarja na milijone ljudi po svetu, medtem ko vrhunski rezultat dosežejo samo redki, ne, in če bi imeli od športa samo tisti redki nekaj, potem bi bilo to bolj žalostna reklama za šport. Ne. Tako pa vemo, da pravzaprav skozi šport poteka en velik del socializacije, vzgoje, posebej ta obdobje izolacije je pokazalo, da so se starši šele zdaj v tem času zavedli, kako veliko funkcijo pri vzgoji igrajo učitelji in na koncu tudi, ali pa vzgojitelji v vrtcu in na koncu seveda tudi trenerji, ali pa tisti njihovi učitelji, recimo, glasbenega pouka, klavirja, kamorkoli pač otroke vozijo. Ne. Se pravi, šport v resnici v najbolj koristni meri predstavlja eno zelo dobro, primerno vzgojno sredstvo v sodobnem času. Omenjal si starše, bo šel takoj k staršem, morda najprej, da malce razloživa za teniško zvezo, imaš namreč tudi seminar, ki je namenjen prav staršem. Kako začneš tak seminar? Kaj najprej izpostaviš? Najprej seveda izpostavljam eno predavanje kratko z dejavniki uspeha, kjer poskušam predstaviti, kaj vse more en mlad športnik v življenju osvojiti, česa se more naučiti, če želimo, da postane uspešen. Pa ne samo v šoli, oziroma ne samo v tenisu, predvsem na splošno v življenju. Ne? Kjer so tiste lastnosti, kakšna je motivacija, ustrajnost, neka primerna oblika agresivnosti, s katero se otrok bori za neko svojo kariero na katerem koli področju. Ne. Potem seveda v nadaljevanju pa zelo hitro prijdemo na funkcijo staršev. Namreč vzgoja v sodobnem času je precej težja, kot je bila včasih. Nešteto skušnjav je, nešteto priložnosti. Največkrat so te priložnosti veliko bolj atraktivne, pa imajo veliko hitrejšo trenutno zadovoljitev, seveda pa za razvoj osebnosti niso tako primerne, kot pa je vrhunski šport. In naloga staršev je seveda predvsem, da znajo pravilno usmerjati otroka, da mu znajo pomagati v tistih trenutkih, ko je recimo v športu težko, ko niso samo zmage, ampak so predvsem porazi ali pa neki neprijetni dogodki, ki pa seveda so sestavni del življenja in če se jih otrok ne nauči obvladati, premagati, potem ne more biti uspešen v življenju. Bi lahko rekla tako, če sem dobro zdaj razumel, na eni strani torej želja, da je tvoj otrok na koncu najboljši, na drugi strani, kaj je najboljše za tvojega otroka in tu lahko pride do trka. Seveda, absolutno pride, zato ker so samo redki otroci na koncu najboljši, ne? Zelo redki. Ne? Mnogi imajo ta potencial, pa ga zaradi napačne vzgoje ali pa premehne ustrajnosti, potrpežljivosti ali kakšnih drugih dejavnikov ne realizirajo. Ne? Mnogi pa seveda nikoli nimajo tega potenciala, pa z neko svojo pridnostjo, ustrajnostjo vsem pridejo vsaj blizu temu, čemur so si želeli. In je mogoče ta približek celo veliko več vreden kot pa tist na drugi strani, ki je samo mal korak od svojega potenciala, vendar ni bil realiziran z nekimi pravimi pristopi v življenju. Namreč izjemno pomembno je to, da se zavedamo, da bo tenisa za večino mladih relativno kmalo konec. Največji usip je pri vhodu v srednjo šolo, potem je seveda usip, ko je potrebno iti na fakulteto ali pa je potrebno iti v službo, zato ker nisi profesionalci in ne moreš od tega živeti. Ne. Praktično po 30. 35. letu vsi zaključijo kariero. In danes je povprečna življenjska doba v Sloveniji preko 80 let, kar pomeni, da bo več kot 50 let življenja tudi vrhunskega teniškega igralca ne teniško obarvan, vsaj ne v smislu tekmovanja. Bistveno največji del življenja bojo morali delati nek svoj poklic,
relativno malo igralcev bo lahko od tega tenisa potem živelo naprej. Se pravi, mi moramo skozi šport otroka pripraviti za življenje, zato da bo znal biti uspešen v življenju, da bo znal uspešno reševati konflikte, težave, da bo znal se na en dovoljen, agresivno sprejemljiv, mi rečemo instrumentalno agresiven način, boril za to, da nekaj, recimo nekaj vrednega, njemu vrednega doseže v življenju. In šport je idealen socializator na tej poti. Kakšno vlogo pri tem pa imajo tekmovanja? V Sloveniji se velikokrat pogovarjamo o športu in tekmovanju mladih tja do 12 let. Nekateri so mnenja, da so tekmovanja do 12 let prehitro, da ne bi smelo biti rezultatov recimo do 12. leta, da je to prevelik stres. Kako ti gledaš na to? Jaz gledam na to v kontekstu tega, da to je sestavni del preizkušenj, ki jih šport ponuja in jaz absolutno nisem proti tekmovanjem. Je pa seveda izjemno pomembno, da mi predvsem starši, ne, pa seveda tudi trenerji, ampak predvsem starši, tem tekmovanjem dajo pravilen pomen. Ne. Bistvo tekmovanja ni zmaga pri 10-12 letih. Skozi tekmovanje se otrok pravzaprav uči soočati z nekim pritiskom, z nekimi pričakovanji. To so taki mehni testi psihične stabilnosti, kjer se relativno hitro pokaže, kdo je malo bolj šibek in tist, ki je šibek, mu seveda poskušamo ponuditi pomoč, ne zato, da bo na tej tekmi zmagal, ampak zato, da se bo znal z nekimi stresnimi situacijami, z nekimi izzivi pravilno soočati. Ne. Če mi tem tekmovanjem damo omejen pomen, ne, in če rečemo, aha, to je en preskus nekega stresa, reagiranja v stresu, to je nek motivator ali pa neka ocena, kje jaz sem, ali sem napredval ali sem nazadval, ker je to tisto, kar je za mene pomembno, potem je seveda to absolutno dobrodošlo. Vkolikor pa je seveda fokus otrokovega ukvarjanja s športom pri 10 letih ali pa 11 letih tekma, potem je pa to seveda narobe, ker potem bojo vsa vzgojna načela, ki jih šport ali pa v športu s pridom izkoriščamo, seveda podrejena temu, kar je vrhunski rezultat, to je pa seveda stvar za profesionalce, potem bomo rekli od 20. ali pa 18. leta naprej. Lahko k temu, kar si zdaj dejal, dodava še specializacijo, prehitra specializacija v en šport. Kakšne so tvoje izkušnje? Dokdaj več športov, kdaj potem en šport? Kar nekaj vrhunskih športnikov dokazuje, da je specializacija vsaj v nekaterih športih lahko tudi precej pozna. Sam pogledajte Primoža Rogliča, ne, ki je prišel v en tak zelo specifičen šport, zelo garaški, šele pred 22 letih, pa je vrhunski. Ne. Zelo veliko pokazalo se je, da so večinoma vsi vrhunski športniki v mladosti vsaj še en šport precej resno trenirali. Ne. Zakaj? Zato, ker je redko kater šport tako širok, da razvija res široko bazo. Ne. Mogoče je najbliže temu neka gimnastika še. Ne. In recimo nekdo, ki pri zgodaj začne s gimnastiko, pa pri 10-12 letih ali pa 15 gre v nek drug šport, lahko marsikaj doseže. Ne. Medtem, ko ostali športi so pa izredno specializirani. Ne. In tudi, če res treniraš samo en šport, je precej dobro, če vsaj občasno treniraš tudi še nek drug precej nasprotni šport, da se ta potencial motorike vsaj malo lahko razširja. Ne. Pa še ena stvar, ki je izjemno pomembna, pa je včasih pozabljamo. Ne. En zelo velik dejavnik v razvoju vrhunskega dosežka predstavlja motivacija. In če se mi od 6. leta naprej ukvarjamo samo z enim športom, samo en način, predstavljate si, da že pri, ne vem, 13-14 letih 6-krat tedensko mlad tekmovalc trenira po 4-5 ur, ne. Kdo bo uspel zdržati v takem pogonu do, ne vem, 28. leta, razen tisti, ki bo seveda konstantno dosegal najboljše rezultate. Tisti bo seveda, ker je ta vrhunski rezultat, tisti, ki privleče, ampak takih bomo po statistični vrednosti v Sloveniji praktično ne bomo dobili. Tako da je izjemno pomembno, da smo široko orientirani ravno zaradi tega, ker potem otrok dela različne gibalne aktivnosti in je ta motivacija ali pa možnost upada motivacije bistveno manjša, kot pa če trenira samo eno disciplino. Lahko vsemu temu zdaj dodava še tisto magično besedo, s katero predvsem starši tako radi operiramo, talent.
Kaj je sploh talent? To, da znaš udariti v tem primeru tenisa žogo ali da imaš v sebi neko zmožnost učenja, voljo po izboljšavah? Ja, zdaj, če zelo široko gledamo talent, ne, potem je talent oboje in eno in drugo. Ne, pa ne nazadnje tudi neka miselna komponenta, ne, koliko sem se pripravljen učiti, koliko sem čvrst v svoji motivaciji, koliko močne želje imam, koliko energije imam v sebi. Ne. To je vse na nek način talent, ampak talent nekako razumemo kot nekaj, kar je v precejšnji meri podedovano. Ne. In tisto, kar je podedovano, je seveda v nekaterih športih nujno potrebno, recimo, če hočeš biti košarkaš center, ne možeš biti mejhen, ne. Ampak vsi, ki so veliki, pa seveda ne bojo postali dobri košarkaši, vkolikor ne bojo potem seveda z nekimi osebnostnimi lastnostmi, ki jim bo omogočalo ustrezno delo, seveda, če tega ne bojo imeli, ne bojo prišli do vrhunskega rezultata. In v tem kontekstu je talent bistveno manj vreden, kot pa samo vloženo delo, pripravljenost, da delam v tej smeri. Ampak seveda v tem kontekstu pa lahko tudi pojmujemo nekdo, ki je zelo motiviran, ki ima veliko energije v življenju, ki ves čas nekaj išče. Seveda, to je tudi en del talenta, ampak ni teniški talent v tem primeru, ampak je nek, bi mu rekli, psihološki vidik talenta ali pa nek osebnostni vidik talenta, ki pa seveda je ima večje posplošovanje, je primeren za ne samo za tenis, za zelo velike, ne, panog. Te komponente moraš imeti za kjerkoli šport, če hočeš uspeti. Teniški talent je pa seveda vezan pač na neko motoriko, na neko morfologijo, ki se posebej povezuje z uspehom v tenisu. Torej, na eni strani talent, kaj pa morda, če pogledava drugo stran kovanca ali pa nekaj podobnega, ne najdem tiste prave besede, kaj pa napake, kako se ti sooča z njimi? Pri nas se mi zdi, da so napake ocenjene kot nekaj slabega, a nekateri pravijo, ni napake, je samo to, kako se po njih pobereš. Ja, seveda, ena izmed ključnih stvari, ki se jih moramo zavedati, je, da se v življenju praktično, če veliko delamo, veliko treniramo, tudi veliko grešimo, ne. In najbolj uspešni so seveda športniki, ki se učijo iz teh napak. Nekateri celo življenje delajo napake, pa nič ne potegnejo iz tega. Drugi se učijo iz lastnih napak, oni najbolj uspešni se učijo ne samo iz napak lastnih napak, ampak tudi iz napak svojih prijateljev ali pa nekih drugih znanih, v tem primeru teniških igralcev. Ne. Se pravi, bolj ko sem odprt za to, bolj ko sem sprejemljiv za kritiko, lažje bom seveda napredval. To pa seveda pomeni, da moramo imeti v zadju eno res kritično samopodobo, ne to, da nas od mejhnega naprej hvalijo, kako smo super, čeprav v zadju ni realnega dela ali pa realne osnove, ampak to, da dejansko se znamo ves čas spraševati, kje smo, kaj delamo prav, kaj delamo narobe in smo na nek način dovzetni za kritiko, seveda za to, da smo taki, je pa to že nekaj, kar smo morali skozi ustrezne vzgojne pristope dobiti. Ne. Prvo najprej morajo biti starši taki, potem nas ponavadi naučijo tega razmišljanja. Včasih seveda to funkcijo upravijo tudi dobri trenerji, ki znajo športnika na nek način usmeriti v to, da išče vzroke pri sebi, namesto pri drugih. Športe je težko primerjati, imaš bogate izkušnje, tako da morda to vprašanje tenis je kot individualen šport, psihološko zelo naporen, na drugi strani je tekmec, na tvoji pa veliko časa in tvoja glava, če malce poenostavim, torej ne nehna bitka samim seboj, pa tudi s tekmecem. Kaj nekako svetuješ igralcem? Ja, jaz nekako, kadar govorim o tenisu, ne, nekako pravim, da je mentalno gledano tenis en najtežjih športov. Mogoče še golf je še mogoče mentalno gledano še težja disciplina, ampak zelo blizu temu je potem že tenis in pa seveda strelske discipline. To so ekstremno težke mentalne discipline. Seveda pri strelstvu moraš biti tehnično dober, ni potrebno biti tako zelo motorično talentiran, pri tenisu moraš imeti še to motoriko zravna. Ne? Ampak brez te močne mentalne osnove, brez te stabilnosti je seveda težko biti vrhunski igralec. Zato, ker ni dovolj 5-10 minut vrhunskega rezultata, ampak mora biti to v kontekstu, ne vem, ure, 2 ur, 3 ur, pa ne samo v eni tekmi, ampak da lahko narediš odmeven rezultat, moraš biti sposoben
cel ten, vsaj en ten funkcionirati v tem kontekstu. Zato je seveda še toliko bolj pomembna ta mentalna ali pa ta vzgojni vidik, ne, da mi že od majhnega naprej učimo otroke obvladovanja, da se znajo umiriti, da znajo biti disciplinirani, da se znajo držati nekih ritualov, ki jim pomagajo vzdrževati ta občutek stabilnosti. Ne. In moramo vedeti, da to je nemogoče se naučiti, ne vem, v pol leta. To je nekaj, kar moramo ponavljati skozi celo življenje, ne, skozi v bistvu celo vzgojno, skozi celo kariero športnika moramo otroka vzgajati v tem občutku potrebe, želje po samokontroli, samonadzoru. To je edina opcija. Mi seveda v mlajših kategorijah lahko dosežemo rezultate zato, ker nekdo prekiteva v razvoju, ker je močnejši, ker je hitrejši, ampak ko enkrat pride do tega, da se začne ta mentalna borba z nasprotnikom in to se vedno dogaja, ko vi stojite za črto pred servisom ali pa pred obrambo servisa in gledate nasprotnika in takrat prihajajo v vašo glavo misli, a sem jaz močnejši ali oni močnejši in motorika in pa tehnično znanje je samo ena izmed komponent, na osnovi katere mi ocenjujemo, je nasprotnik močnejši od nas ali smo mi močnejši. Ne? Samo podoba, to, kako se znamo obvladati, tenis je pravzaprav ena močna mentalna igra, govorim zdaj predvsem na unih, pri tistih nasprotnikih, ki so tehnično podobni, na podobnem nivoju. Seveda, če si na dvakrat močnejšem nivoju, ta mentalna igra odpade še. Ampak prej si pa seveda direktno v kontekstu z nasprotnikom in se sprašuje, zakaj bi jaz zmagal, zakaj ne bi zmagal nasprotnik. In ti moraš čutiti, da imaš neke mehanizme, neke vzvode, zaradi katerih boš ti bolj stabilen, bolj uravnovešen, da boš lahko, ne vem, 2-3 ure napornega tekme odločil svojo korist. Dobro, če je končava zdaj s tenisom, pa morda kot da so zdaj na tvojem seminarju, ki ga ima s staršem, kako ponavadi zaključiš, kako bi zaključil ta pogovor, seveda v povezavi s tenisom? Tisto, kar jaz vidim kot eno močno prednost tenisa je, da zahteva razvoj stabilnega, uravnovešenega, zrelega športnika bolj kot pa nekatere druge panoge. To so ne nazadnje pokazali primeri tega, da so dejansko v vrhunskem tenisu same tudi vrhunske osebnosti. Ne? In dajmo razumeti, ko dajete otroke v tenis, dajmo razumeti, da je osnovna funkcija tenisa, v katerega ste pripeljali svojega otroka, to, da iz njega vzgoji mladostnika ali pa mladega odraslega, ki bo tako mentalno stabilen, da bo praktično sposoben rezultatov na vseh možnih področjih. Tudi, če mu ne bo uspelo v tenisu, nekje druge. Seveda, ob tem pa ne smemo pozabiti, da če želimo tako široko orientacijo, potem mora otrok vsaj srednjo šolo zaključiti. To pa je naloga staršev, da združijo skupaj s športom tudi vsaj eno osnovo, to pa je zaključeno v srednjo šolo. Hvala lepa za ta zadnji nasvet, torej šola je pomembna, tako da ni samo tudi ostale dejavnosti. Hvala. Srečno.